Dobrodošli ponovno na moj kanal 117 in je bilo ful uspešno za prejšnji, ko smo govorili v Aleksandru Velikem, tako da smo presegli 10.000 ogledov. Tako da res sem srečen in danes kot obljubljeno seveda govorimo v naslednjem vojskovodji. In bomo govorili o Spartaku ali Spartacus. Vemo, kdo je bil, že sem zadnjič omenil, ne? On je bil gladiator oziroma sužen. Rojen v Tračiji, Tračan je bil, to bi bilo zdaj v moderni dobi mesto Bulgarija. In takrat je Rim zavzel to tračansko mesto, ker je bil tudi seveda Spartacus ujet in so ga prodali kot sužnja, to je full sad story, ne, žalostna zgodba. In ker je bil tak bolj močan in velik, so ga dali v šolo gladiatorjev. Gladiatorji pa vemo, kaj so. Oni so se borili za življenje, ali njega ali njega. Samo da so se zabavali ljudi in kraljev in smetano rimsko. Ne. Tako da pol, oni so se zbrali skupaj teh 70 gladiatorjev, ki so bili, pa so mu ful zaupali in to, ki je bil močan in je bil karizmatičen. In so pobili nekaj teh guard, ko se reče, teh stražarjev in so zbežali iz šole, ker šole je bilo dosti lažje zbežati kot zaporov, ne? Ne bomo to definirati. In on je hitro potem hodil po, se skrival, sicer dok so bili teh 70 in potem je iskal te sužnje, ker v bistvu Rim je bil pun sužnjev, zato ker oni so, vse vemo, skoraj cel svet so zavzeli tam, če gledamo celo Evropo, so šli dol, Grčija, pa še severno, del Afrike in tako naprej. In teh služnjev so oni gore nametali toliko, da v bistvu potem je ta Spartacus dejansko zbral več 10.000 mož, mislim, da je bilo ne 70.000 vojske, toliko je bilo služnjev v sami Rimu in se tudi valjda spopadali z mesto v mesto, ko so šli, zaradi tega, da so jedli, da so imeli resurse, da so lahko obstali. In se pobijali dosti tudi teh Rimljanov in ono. In potem se je pa na zadnje soočil 100.000 rimljanskih rimskih legionarjev pod vodstvom Markusa Krasusa. In takrat, ko so se spopadli, so pobili seveda tudi dosti legionarjev, tudi dosti vojsko, oziroma celotno vojsko od Spartaka in seveda tudi samega Spartaka. Tam se zgodba konča, ker se je tam njegovo življenje tu konča. Tako da to je za danes, pogledajte se videe, veste, kje so linki, vedno so tam gor, prva je moj kanal, pol so videe na 2, 3, 4, kliknete na link in pridite direktno na ogled. Tako da se vidimo v naslednjem videu, v naslednjemu svetovnem vojskovodju.